imamo podjetja, ki so uspešno v svetovnem merilu. Želel bi si čim več takih zdravih podjetij, kot govorimo, kot je Krka, in mislim, da imamo možnost, da naredimo. Ne ločim med zasebnimi podjetji in pa podjetji, ki so v javni lasti. Ne ločim potem, da so direktori v javni, podjetju v javni lasti slabši direktori. Pa nas se lahko delimo samo na tiste direktorje, ki imajo vizijo, ki jih skrbi vsak večer, ko grejo spati in vsako jutro, ko vstanejo, ali je njihov partner zadovoljen, ali so kaj pozabili, ki jih skrbi z vsakega svojega sodelovca, ali ima delo, ki ga opravlja dobro in je z njim zadovoljen, ali je ta sodelovec doma srečen in šele potem, ko ugotovi, da so te dve kategoriji, ta dva deležnika zadovoljna, potem lahko pričakujemo tudi dober rezultat. Ne razumem direktorjev, ki lahko mirno živijo, ko jim zaradi kakšnih prevzemov gre podjetje v stečaj. Jaz sam sebe ne bi mogel videti še na tem svetu, če bi moral sodelavcem objaviti. Veste, na žalost, sem naredil napako, podjetje v stečaj. Razlagajo mnogi nam, kako boste naprej delali župan, ali boste enako delali in uničili Slovenijo, in moj govor je, ja, če mislite tako, kot smo uničili Ljubljano z ekipo, potem bo tudi naprej tako delali za Slovenijo. Če mislite na tisto, kar smo naredili v najboljšem sosedu, potem bomo enako delali. Delali bomo s vso odgovornostjo, dali bomo vse od sebe, in sicer pravično, pošteno, vse s ciljem, da imamo solidarno, socialno, varno in uspešno državo. Priznati si moramo, da je treba spremeniti ali omogočiti vsem, ki delajo na področju pregona kriminala, tudi belih ovratnikov, da svoj posel opravijo strokovno, samostojno in čim hitreje, v dobro vseh nas. Ali imamo pravico, da vsak, ki gre na sodišče in ne dobi tisto, kar misli, da bi moral dobiti, reče, ta pravosodni sistem ni dober. Te pravice nimamo. Dati je treba take pogoje, da verjamemo in da delamo dobro in pravično, odgovorno, strokovno, in pokazati svojimi rezultati, kaj smo naredili v obdobju, ki je za nami. Predvsem moramo imeti pa vizijo. Jaz si zelo želim, da vrnemo tisto, kar ima Slovenija. Imamo veliko znanja, veliko pametni, pridne roke. Če gremo po Sloveniji, po obisku, po posameznih krajih, mestih, vaseh, ugotavljamo, da imamo izjemno veliko narejenih lepih hiš, lepih vrtov in znamo skrbeti za sebe. Sedaj moramo poskrbeti še za naše sosede. Zagotoviti moramo starejšim dobro, normalno penzijo. Zagotoviti moramo starejšim, da imamo domove za starejše in predvsem mladim izobraženim primeren fond stanovanj, da si lahko vzame stanovanje ali najame in potem skozi najemnino kupi, tako da ostane v tistem središču, kjer je tudi obiskal univerzo, ne da išče službo izven Slovenije. Zagotoviti moramo tako gospodarstvo in tako stimulacijo podjetništvu, da bojo olajšave za investicije, ki prinašajo nova delovna mesta, ki omogočajo dodano vrednost. Zagotoviti moramo tako gospodarstvo, ker bo gospodarska rast 4% na leto, ker bo primanjkljaj padel po 3%. In vse to zmoremo in znamo. In jaz sem vesel današnjega obiska vašega, sem vam hvaležen, da ste prišli. Vem, da ste prišli, ker mislite v dobro Slovenije, ker mislite in verjamete v pozitivno Slovenijo. Vem, da ste prišli, ker hočete trdo delati v dobro generacije, ki prihajajo. Vem, da ste prišli, da bomo ta 4 leta dali vse od sebe, da bomo čez 4 leta lahko rekli vsem,
dobrodošli u najboljšoj državi na svijetu, u našoj Sloveniji. Srećno!